Kone, pomeni kupon, kupon pod pokrovčkom ni veljaven v Sloveniji. Pomeni tu piše, da je 10 evrov rabata za vsak, ko pakira nad 75 evrov. Vrata 10 evrov rabata oziroma 10 švicarskih frankov. 12.12.2020 smo rekli datum, ko je to šlo koncu, kaj ti tu zale lepo napišejo pri Atlantic Trade, Kolinska je ena Ljubljana, ki je to dala ZPM-u, da uporabno najmanj do označeno na pokrovčku, najmanj do 12.12. Včeraj je bilo 14.12. in potem tako naprej. V trgovini to meče obek zaradi datuma oziroma prelepijo med tem, ko za otroke pa vse vredo. Ok, bravo, Zveza prijateljev mladine. Evo, in pa tukaj imamo sedaj 10 evrov fashion rabat. Ki bi bila to do 31.12. Deutschland und Österreich in tako tudi v Švici. Pomeni, ni pa to veljavno v Sloveniji, lepo piše, ne? Tale, leta original. Čudovito. Čudovito, kako prijazne so za slovenske firme, ki za naše otroke, oziroma za otroke slovenskih staršev, kateri nimajo denarja, so zaradi takšnih ali drugačnih stvari postali socialni problemi, to so tudi Romi, so jim dali za leto original, ki poteče datum 12.12.2020, 14.12. To je snemano pa 15.12.2020, malo pred, recimo okoli 7 ure. Super. Super zadeva. Tako da še en dokaz, da... A veste, pred leti sem naredil en video, ko so tudi se dobro delo delali, ampak ubi Bože. Ne, takole, evo. Leto. Vse original zapato na nebo, kdo rekel. To še vse gori. Človeška pomoč ne poznam. A vete, ko vam reče, darujte 5 evrov, ker Bahumba bo umrl v Afriki. Bahumba ne bi rabo umret v Afriki, zaradi tega, ker pridelamo toliko hrane, da če bi bilo politika malo drugače naravnana, lahko te ne bi rablo biti že 40 let. Torej, leta original od ZPM-a, kateremu je, smo rekli, tale Adriatic, Atlantic Trade, DOO, Adriatic, Atlantic Trade, podaril z in po preteku datuma, sicer piše najmanj do 12, do 12, ampak to bi naj mazali otrokom, katerih starši si ne morejo več privoščiti. Pomeni, imamo tretjorazredne prebivalce v Sloveniji. Prvorazredni so otroci starši, kateri imajo trikrat več, ko rabijo, pa še kaki joint. Drugorazredni so starši tistih, ki pač še imajo službe. In pa tretjo razredni je dober tale datum. Tudi, če bote mazali po 31. še vedno vela, kaj ti to lepo piše, da to najmanj do, najmanj pomeni plus 30 dni. In zakaj potem ta datum nikoli več ne bomo najdli na police, v trgovini? Zamazan je pa dober. Dvojna merila ali kaj drugega? Kaj pa veš? Pa vse tak nas je preveč. Pa srečno.
ko bi se reklo, smrt fašizmu, svoboda narodu.